Marko Kravos je slovenski pesnik, pisatelj za otroke, esejist in prevajalec iz Trsta. Njegova pisava je humorna, satirična, mestoma pikra, šegava, mediteransko temperamentna. In mislim, da je to še vedno potrebno gojiti ta naš bazen toplih obal in tam plavati in seveda tudi prinašati dediščino v današnji čas, jo prilagajati in seveda se ob tem dobro imeti. Diplomiral je iz slavistike, 25 let vodil založniško hišo, bil docent univerze v Trstu. Je član slovenskega centra PEN, ki mu je tudi predsedoval. Kot pesnik in pripovedovalec za otroke skušam biti čim manj literat, avtor, se pravi nekaj, kar izstopa iz življenja in ga motri odaleč, čim manj papirnat. In je graditelj mostov, soustvarjalec duhovnega utripa Trsta in Ljubljane. V Trstu, predsednik društva skupina 85, grupo Ottanta Cinque, v Ljubljani predsednik društva Bralna značka. V okviru let, v okviru nadložne starosti in prepričanja, opešanega navdušenja. V okviru danih moči, priložnosti in možnosti, ob povprečni pameti, v okviru dveh rok in enega srca, do roka zapadlosti, kar zadeva prebavo, erekcijo in energijo, v okviru razvoja klimatskih sprememb v okolju in času. Obdan od nadležnih ljudi v soseščini in od virusa z daljnega vzhoda. Na štiri resnice se opira. Na kraški kamen, morje, veter in na knjigo. Ob soglasju naklonjenih, v krogu rodu in sorodja, na ravni uradnih stikov, v skladu z obredom, v duhu spomeniku. V okviru postelje, v okviru mize, v okviru oken in vrat. Sem še metulj, še utripajo krila, bucika me umirja. Marko je izdal 27 pesniških zbirk. Njegova dela so prevedena v 29 jezikov. Prejel je nagrado Prešernovega sklada, nagrajen je v Italiji in drugod po svetu. Ključ do tega je prav eros, ljubezen in poezija in svet pravljic se vedno ukvarja s to gonilno silo.